vse in se že veselimo naslednjih delavnic. Zdali še 16. poletno delavnico muzikala, uživali smo kot ponavadi, upam, da so tudi naše udeleženke uživale, uživale in pa vsi gledalci danes, tako da upam, da se vidimo naslednje leto vsaj v takem številu. Srečno! Tudi letos je bila delavnica zabavna, polna ustvarjalnosti in novega znanja, predstava, ki je končno zdelje čudovita in upam, da jo bo videlo čim več ljudi. Že 16-tič tukaj v Arbonu, vse barve, pavrice, predstava je čudovita.